To je akcija zbiranja pomoči za poplavljena področja, katere je treba čim več zbrati. Ljudje so ostali brez vsega, brez vode, brez odej, brez oblek. Ljudje so čisto prepuščeni sami sebi. Ljudje so enostavno pobegli s tistim, kar imajo na sebi. Tako da sem se odločil, da bi bilo najbolje, da pomagamo. Odziv je ogromen, zaradi tega, to se že vidi v ostalih medijih. V ostalih medijih se vidi, da ljudje enostavno pomagajo, dosti pomagajo, dosti prenašajo. Vsak bi želel pomagati. Mi smo krtle mimo grede napisali na tablo, da zbiramo za center. Tako da včeraj smo en poln avto odpeljali in to velik avto, karavan. Danes je že spet za robe, za en avto in pol, tako da odziv je ogromen. Z akcijo bomo nadaljevali, se pravi, ne bomo je prekinili ravno zaradi tega, ker se bo prava solidarnost izkazala šele zdaj, ko se pač voda pomakne nazaj, ko bojo ljudje dejansko rabili pomoč. Torej, odzivajo se vsi sloji, torej od študentov, dijakov, zaposlenih, upokojencov, tudi zaposlenih na univerzi. Torej, res mi smo zelo zadovoljni z odzivom vseh strani.